Pogovarjali se bomo danes o njeni knjigi Preplet usod. Jaz sem Natalijo spoznala na tangu nekih 10 let nazaj in sva res uživali, ne? Res smo vedno med tandami smo mi dve zaplesali. Ja, tango je sestavljen iz 4 plesov in potem je ena pauza, ker se imenuje Cortina, no in tam sva mi dve imeli svoj ples vedno, ne? Tako da sem že takrat spoznala, da je Natalija ena res zanimiva in izjemna ženska in osebnost. In me je življenje nekako priplesalo še do večjih globin, kjer sem imela čast jo spoznati tudi še v drugačnih vlogah in predvsem v vlogi predavateljice in ene res nežne, globoke, modre ženske. In sem se udeležila njenih predavanj. Tu boste kasneje lahko videli predavanje o preroku Majev, pa tudi o Steinerju. Biografija, seveda je tudi mojstrica koreografije in predaja tudi znanja o Rištu. So vsa starodavna znanja, ki jih je tudi v svoji knjigi opisala, zato sem nekako to tu na začetku povzela. Zdaj bi pa začela pogovor pravzaprav z nekim ustvarjalnim pridihom. Napisala si že eno knjigo prej, to je Pot do izvora, ja? Eno knjigico Afriške modrosti, ki je oralna kultura, jaz pa sem hodila na predavanja in ker so videli, da vedno nekaj zapisujem in to lepo, so mi predlagali, kaj pa če bi jaz brala in potem sem 2 leti zbirala, združila v eno smiselno celoto, v knjigico te misli, ki so kot en kažipot skozi življenje. Ker naše življenje ni nekaj samoumevnega, ampak ga mi izgrajujemo. Ja, rekla si, da si že to zbirala, potem vemo, da si pisala jutranje strani, ki so bile včasih objavljene na kakih internetni strani, ker imaš tudi spletno stran ustvarjalnost. No, in pravzaprav me zanima, kakšna je razlika med tem, ko ti zapišeš jutranje strani, ko se zbudiš, to pravijo, da je zelo zdravilno, da takoj zapišeš to, kar si izkusil, da so jutranje ure najboljše za to. In kakšna je razlika med tem, ker to je pa pravzaprav za tebe, ne, bilo napisano, mogoče kdaj si videla, da boš podelila, ampak večinoma bolj intimno, in kakšna je razlika med tem, ko pa pišeš knjigo in veš, da bo šla v svet in da bo dosegla dosti ljudi, kakšna je razlika v koncentraciji pisateljice oziroma osebnosti oziroma namere? Je res. Jaz sem jutranje strani začela pisati leta 2001, se pravi, in sem jih konstantno, skoraj brez prekinitve pisala 23 let, vse dokler ni Manca zaključila njenega zdravljenja na onkologiji. In takrat sem vse skupaj zbrala v knjigi. In zanimivo, če gledam nazaj, je to, da sem jutranje strani pisala zato, da bi rešila sebe, da bi svoje notranje turbulence, notranje stiske, notranje misli, ki jih vsi imamo in se istovetimo z njimi, prelivala ven na papir in na ta način se vedno bolj odmikala neke predniške vzorce, travme ali karkoli in vedno bolj prihajala do sebe. Se pravi, takrat to je bil način, na kakega sem svoj spomin budila. Spomin na tisto svoje bistvo, ki sem ga mogoče v tem življenju malo potlačila, zato ker je bilo pretežko ga videti. Malo pa tudi spomin na še življenja, kakšna druga življenja oziroma naše skupno bistvo. In to nisem vedela, da to počnem, to sem skozi življenje ugotovila. Zaradi tega, ker mi se ne rodimo z samospoznajo, mi se spoznavamo skozi življenje. In jaz sem to moje življenje kar tako zavestno, bom rekla, živela. Enih 10 let je bilo tako, potem pa sem ugotovila enega hipa, da sem v jutranjih straneh začela sama sebe poimenovati, oziroma sama sebe. Začela sem poimenovati, vsako jutro sem začela z Draga Džajola. Džajola je namreč moje ime, ki sem ga dobila na potovanju, ko sem potovala v Afriko.
zaradi tega, ker jaz sem se rodila v družino, kjer so moji starši in stari starši bili že vsi pokojni, ker sem bila 5. otrok in nekako sem iskala stik s koreninami in zaradi tega, ker jih ni bilo, sem ta namero, da bi iskala korenine, se pravi, me slišala, kako bi rekla, univerzum ali kaj, in sem dobila možnost, da sem spoznala stik z afriško kulturo in z majarsko kulturo. In to je se zgodilo v enem tednu, obe dve znani. Se pravi, to pomeni, da ni bilo kar čisto tako naključno. In potem sem jaz korak po korak, to so moja orodja, do samospoznaje bila. In potem vedno bolj, ko sem na jutranje strani pisala, vedno bolj sem prihajala do sebe, stvari so se odpirati začele, wow, in potem sem jaz rekla, jaz bi rada, ne bi več od neko drugot, jaz bi rada od sebe, iz sebe bi jaz rada slišala, rada bi izgovore iskala v sebi in zato sem pisala, draga Čajola, jutro za jutrom, kaj mi imaš povedati? In potem sem kar tisto, kar se je zlivalo na papir, so bili odgovori za mene. In to je bilo super. In potem enega hipa, bom rekla lansko leto, začetku leta, ko se je že res stvari stopnjevale, ko sem skozi biografije, študij biografije, to je našega življenja, moje mame, mojih staršev in prastaršev, in skozi vsa znanja, se pravi, znanja oriš, ki so mi povedala, se pravi, moje, kako bi rekla, odkrila, ker oriše so, malo da ne šla preveč globoko, ne? Zglavnem, moja ideja je bila, da odkrijem svoje bistvo, da ne rabim iskati druge, ampak da iščem sebi. In ta orodja so mi res tu dobro služila in potem prva ideja, da napišem knjigo, je bila zato, da predam vso to širino raziskovalnega korenin mojim otrokom. Zato, ker se mi zdi to zelo pomembno. Ampak potem pa sem videla, da je to prerastlo, da je to moje raziskovalno delo, ki je trajalo 33 let, prerastlo samo to, da bi ostalo v 2 izvodih otrokom in zaradi tega sem se potem začela lotila sistematično zadnjo leto in to je pa, do takrat jaz sebe ne imenujem pisateljica, kaligraf, ja, ampak to zadnjo leto pa je bilo res tako, da sem se celo leto budila ob 3 z jasno mislijo, jasno vizijo, to je taki kup, pol metra več jutranjih strani teh napisanih, kaj moram jih pogledati, v katero obdobje, kaj predelovati, da se mi je ustvarjala struktura. Kaj sploh pravzaprav hočem sporočiti, kaj sem pravzaprav skozi to raziskovanje raziskala, dosegla in potem je prišla ta struktura, se pravi biografije, da sem tudi ta znanja Steinerjeva predala kot kazalo, kot eno, bom rekla, eno tako strukturo knjige, not pa sem potem dala cel preplet. In ta izkušnja, da si ti samo kot eno orodje, neke višje zavesti, enega duha, ki govori skozi tebe, je res imenitna, dobiš eno zavest, samozavest o sebi in se osvobodiš, ker res ne rabiš več iskati, kjer izven sebe, ker veš, da nisi zato tukaj, da to vsak trenutek, ki ga porabiš za nekaj drugega, kot tisto, kar si ti, na nek način izgubljen. Ja, res je. Hvala za to. Ja, zdaj bom mogoče nadaljevala, ker si omenila Čajolo in bi jaz mogoče en odlomek vam prebrala iz njene knjige, enega pisma zanimivega. In sicer Čajola, skrajšano Ola. Draga moja Ola, tvoje ime v sebi nosi potencial kraljevega dostojanstva, častnosti in plemenitosti. To pomeni, da vedno nase glej na kraljevi način. Skozi ta pogled boš tudi v materialnem vidiku življenja dala več vrednosti svojemu življenju. Razvij zavest o sebi, da si dostojanstvena. Tvoje ime ti daje odgovornost. Kraljica si, če pokončno nosiš krono. To, da jo poseduješ,
ni dovolj. S tem, da častiš to, kar imaš, boš najlažje prišla do tega, kar želiš. To pismo je Natalija v knjigi napisala pravzaprav sama, kot da ji piše mama. No in se mi zdi to ena zelo dobra frekvenca tega, ker vsi mi imamo neke predniške izzive, ne? In se mi zdi zanimiva frekvenca tega, če bi na primer ti mama to povedala, ko si bila v puberteti, če bi dobila tako sporočilo od mame v fizični obliki, ne? Kakšna je ta frekvenca, kakšna je frekvenca, če bi ga dobila kasneje, ko si sama postala mama, in kakšna je frekvenca, ko napišeš to pismo sama sebi in tako kot eni pravijo, rewrite the history, da v bistvu prepišeš svojo zgodovino na tisto frekvenco, ki ti takrat čutiš. Kak si to frekvenco ujela, to me zanima. Ja, morda da povem, ko sem bila 18 let stara, moja mama umrla in tisto sporočilo, njeno zadnje, ki pa vseeno nisi tako slaba, kot sem vedno mislila, da si, je tako odzvanjalo v meni v tistih časih, ko bi se mogla odpreti čustveno. In jaz samo vem, da sem takrat se odločila, da jaz ne bom svojim otrokom prenašala naprej trpljenje, da nočem trpeti, da ni trpljenje ideja tega življenja, da nismo zaradi tega prišli na svet, da bi trpeli. To je bila moja odločitev. Nisem imela pojma, kako bi do tega prišla, ampak vem, da je bila to zavestna odločitev, preden sem imela otroke. In ta vizija, ta ideja me je pripeljala do tega, da sem imela, da sem kopala, da sem hotela priti do tega odgovora, kaj pa je, zakaj pa smo tukaj, zakaj pa, ne? In verjamem, da sem jaz, ne vem, kako mi je uspevalo to svojim otrokom potem predajati, ampak vedela sem, da mi je glavno, da jim predam ljubezen, da se počutijo ljubljeni in da se počutijo varni. Sem mislila, verjela sem, zaupala sem v univerzum, ostalo bo okolje samo poskrbelo. Glavno je, da smo jim prvo spravili na svet, se pravi, da smo jim omogočili, da so prišli na ta svet skozi maternico, skozi žensko energijo, to je referenca preživetja, to je tisto, kar mati naredi in je že zaradi tega naredila dovolj in bi naj nosila končno glavo in bila spoštovana in se ne bi rabila boriti za to, kar za naše mesto, za suverenost, za avtentičnost, za moč, za energijo, mehkobo, ki jo imamo, ki jo predajamo. In ravno s tem zavedanjem, ker sem imela otroka, imam otroka, ampak ko sta bila mala, ko sta odraščala, kaj jaz otrokom predam? Da jaz ne predam svojega predniškega nahrbtnika otrokom, ampak da ga predam, čim bolj spraznjenega, to je bila ta ideja. In potem to je bila skozi mojo pot in ko sem dobila to pač ime, šele čez 7 let sem zvedla, kaj to ime pomeni. In bolj, ko sem to zvedla, je meni tisto, wow, kako bi bilo dobro, da se kar na to frekvenco naštelam, zaradi tega, ker tak in tak svet, živimo v patriarhalnem svetu, še vedno žensko se borimo, meni se pa več ne da boriti, res mi več ne da, če pa se čutim, da je življenje lahkotno, da je igrivo, da lahko, ker vidim, da se da, če mi vibriramo na višji frekvenci, potem nam se univerzum sam prinaša, on sam odgovarja na našo frekvenco. In tistega trpljenja, tistega depresije, tistega tlačenja, tistega, kar vsi vemo, kar zdaj šele mogoče si dovolimo občutiti, tega je bilo v mojem življenju dovolj, sem rekla, naučila sem se izoriš, da sem jaz odgovorna za vse, kar se mi v življenju dogaja, se pravi, vse, kar se mi dobrega v življenju dogaja in tudi vse, kar se mi slabega. Malo mi to ni bilo najbolj všeč najprej, ne? Ko pa sem to sprejela, pa sem rekla, čakaj malo, samo niti ni tako slabo, ker če sem jaz za vse odgovorna, lahko jaz vse spremenim. In to se mi je pa pol zdelo imenitno in potem sem rekla, nič ni začrtano, zdaj pravi, če je taka usoda, pa mislim, kdo je usoda, da jaz ne bi spremenila. In sem si jo začela na novo pisati. In potem se je to res zgodilo, evo, s pomočjo teh orodij, ki niso kar tak čist,
kako bi rekla, vsakdanja, ampak so res globoka, taka vsaka stara znanja. Oriše so šele 22 let v Sloveniji. Maje poznamo, ampak malo. Ampak so odlična orodja, zato ker vam potem povedala, zakaj. Nema vse zadnje. Za nazadnje biografija je, Steiner je, vsega poznamo, ne, imamo Waldorfsko šolo, Waldorfska šola je ustanovitelj, ne, Steiner je ustanovitelj Waldorfske šole, drugega prijema, se pravi, ko iščemo, ko se individualnosti posvečamo, se pravi, da gremo proti stran od tega, da smo vsi nekako kolektivno odgovorni, ne, odgovorni smo samo za sebe. In to je tudi najtežje. Res je. Zdaj, ko si se dotaknila tega, kak je fajn, ko žensko podpre, ne, večinoma v tem boju, ne, za oblast oziroma za premoč, za življenjsko preživetje, ne, to, ker si v temu survival mode, v bistvu tudi človek ne more kreirati. To so že vsi ti... Ja, to so že vsi... Me slišite vsi? Aha, slišim, ja. So vsi pravzaprav te, vsi moderni psihologi in tako govorijo, kadar si v survival modu ne moreš pač kreirati, ne. In ta ženskost, da lahko pride ven, ki je v vsakem človeku, tudi v moškem, ne, kako fajn je, kot je ta ženska energija podpre, da lahko sprostiš, ne, in da lahko potem se stvari izlijejo brez kontrole in potem šele jih daš v nek okvir. No, zanima me, ker se prej omenila, pač bomo se dotaknili samo ženske linije, tako da bomo moško linijo, tam imaš tudi sina v publiki, ne, da bomo danes malo spustili, da se dotaknila ženske linije. Pri tebi, ker je pač ženska linija imela v tem trenutku malo večji izziv, si prej omenila Manco, da je končala na onkologiji. In me zanima, kaj je tisto, kar mati oziroma ti kot človek lahko rešiš za sebe in otroku moraš pustiti in dovoliti tisti del, da ga sam dodela. Torej, s to tvojo zavestjo, ne, da še veš, kaj je treba pustiti, kakšen izziv je to za mamo. V glavnem predniki, ne. Predniki, vsi vemo, da imamo prednike, ampak ko enkrat nekdo nam umre, ga mi odložimo in mamo se še kaj spomnimo in to je to, nič več s tem ne delamo. Ampak jaz pa imam v paralelnem svetu, se pravi v svetu prednikov, mamo, očeta, brata, dva brata, sestro, od teh, kaj smo živeli skupaj, ne. Se pravi, sem bila pač položena v to svet, da s temi predniškimi energijami jih raziskujem, ne. In sem se naučila tudi z njimi manipulirati. Manipulirati pomeni upravljati, se pravi, da na nek način navežeš stik, se pravi, se odpreš za to, da ti oni lahko pomagajo. In kaj je že bilo vprašanje? Rekli smo, da se bodo dotaknili samo ženske linije, jaz pa sem se takoj že prej navezala, nismo izvzeli Anžeta, zato ker že takoj, ne, ženska linija, se pravi, moja mama je že njegova babica, se pravi, nič, ne, v nas je 254 energij, se pravi 7 generacij nazaj, 254 različnih karakterov, različnih osebnosti in ženska predniška linija je samo zato zdaj omenjena zaradi tega, ker je, tako kot sem že prej rekla, ona poskrbi za preživetje cele človeške vrste. Moški da seme in bi bilo krasno, da bi preden izbere partnerko, poskrbel za to, da bi počisto svoje seme. Se pravi, kakšne karakteristike, kakšne, se pravi, svojo predniško zgodbico, da bi počisto, zato ker ko se moški pa ženska združita, prineseta vsak svojo polovico genov, predniških zapletov, genetike in cele šalate in potem mi, namesto da bi srečno živeli, v partnerstvu, v ljubezni, da bi kreirali in se podpirali, rešujemo za nazaj one nahrbtnike in problematiko in se utrudimo in samo še ustvarimo še nove izzive. Zato je pomembno, da čistimo, se pravi, da se lotimo in da počistimo. Zato, ker mi ne vemo niti za sebe, kdo smo. Zato je vse vrede, da vemo, odkot smo prišli, ne? Veš, in
In to je dobro, zato vam moram povedati, da energije narave so vse okoli nas. In naključja, ki niso naključja, se dogajajo takrat, ko smo mi v stiku s temi energijami, ko si ti v svoje bistvo samim sabo, si univerzum deluje. In čisto slučajno vam moram povedati, jaz se že 16 let ukvarjam z orišami, energijami narave in sem v tej skupnosti bila tudi taki, sem predniško, se pravi predništvo, žensko predništvo nagovarjala, zato ker te energije spuščam skozi sebe. In čisto slučajno danes, na drugem koncu Slovenije, na Bizelskem, se posvečamo tem energijam. Ne? In jih nagovarjamo. Tako da je vedno, se pravi, ko smo v stiku, energije same se poklopi in energije same pridejo. In zavedala sem se, jaz sem skozi moje življenje in skozi odhajanja mojih, se pravi, ljudi, ki so meni blizu, se zavedala, da je to del mene in da bo to tudi del mojih otrok. In zaradi tega, ko sem odkrivala, wow, kako povezavo imamo jaz, moja mama in manca, se pravi moja hčera, sem še dodatno obveznost čutila, da ji tega ne bo predajala. In jaz sem lahko v 23 letih, koliko sem, se pravi, ker sem videla, da skozi to linijo, da mi poišče, prosim, tole tabelo, veš, čisto na začetku je tisto biografsko. Odkrila sem, da skozi eno linijo, skozi te 4 stebre našega življenja, teče linija pri mami, ista linija pri meni in ista linija pri mojih hčeri Manci. In to je, tako vidite, stebre imam narejene, ne? In tako je tudi Steiner rekel, ne? En steber je 21 let živimo in izgrajujemo naše fizično telo. Drugi steber izgrajujemo naše čustveno oziroma duševno telo in v tretjem naše duhovno telo. In potem, če smo bili fejs pridni do 63. samo še žanjemo, ne? Potem pa žanjemo tisto, kar smo do takrat naredili. In sedaj, ko bomo to pofotografirali, pa bo gospod stopil nazaj, da bom vam lahko vsem pokazala, ali pa tu na stran malo, jaz sem skozi svoje raziskovanje ugotovila, da se je linija, se pravi, začela neka linija tak tudi vertikalno vid. In se je zgodilo, nekaj vas je knjigo prebralo, nekaj pa vas še bo mogoče, ne? Glavnem, ne bom vam vsega razkrila, ampak zgodilo se je, da se je mami pri 18 letih nekaj dogodilo, zaplelo, pri 23 se je začelo dogajati nekaj, pri 45 spet nekaj in potem tukaj je bila že v paralelnem svetu, ampak tudi tukaj se preko mene točno na isti liniji nekaj dogodilo. Kaj vam povem, kaj? Ali bo bolj zanimivo? Mogoče bo bolj zanimivo. Ok, tako bom rekla, ko je bila mama 18 let stara, je zanosla. Vojna je bila in ker je bila krščanska družina, in to se ni smelo, so jo plod odstranili in so ji naredili splav. Mama in teta. Se pravi, ja? Pri 23 letih, se pravi v paraleli, na drugem stebru, se je preselila stran od doma v novi dom na Ptuj in začela graditi svoje življenje. Imela še otroke in vse skupaj. In tukaj pri njenih 45 sem se jaz rodila. Se pravi, veste, še ena stvar je, eno so predniki pri orišah, druga energija je pa energija Ekbe in Abiku, ki je tudi mi ne poznamo na našem področju, hvala Bogu pa se je ohranila v afriškem svetu. In to je ena taka energija, veš, ko provocira nas, da nam ne gre naprej, če slučajno kdo ima kako tako izkušnjo. Jaz sem imela take izkušnje, ne vem, če se še kdo lahko, če se poveže svojo, da ima v sebi izkušnjo kako tako. Jaz mislim, že temu rečemo, spet Abiku, na delo. Se pravi, nekaj, ko bi rad nekaj naredil, pa te nekaj zabremza.
No, in veš, če so tu eno dušico, ki je hotela priti na svet, zabremzali, ja, ona šla, gremo ponovno, pa je tu prišla spet na svet, ne, in ponovi vajo. In vam bom povedala tukaj, potem moja mama odšla v svet prednikov, ampak jaz sem, če gledamo po njeni liniji, sem jaz potem tukaj, ko je bila stara okoli 82, torej, sem na Griču, imam eno posestvo, naredila svetišče za energije Mater Univerzuma, za ženske energije, kjer so vsi dobrodošli, da budimo ženske energije in jim damo mesto. To je bila zdaj mamina linija. In potem moja biografija. Ko sem bila stara 18 let, je moja mama umrla. Ko sem bila stara 23 let, sem se jaz preselila z svojim, se pravi, staršem očetom mojih otrok v stanovanje in začela izgrajevati življenje. To je bil steber, kjer se naša čustva galijo, naša duševnost se izgrajuje. In tukaj se jaz nisem pustila in sem kopala in sem raziskovala do te mere, da ko sem prišla do 45. leta, potovala v Brazilijo, se inicirala v svet ženskih prednic, kjer so mi se ženske prednice, takrat je bil občutek, kot da so naredili eno zborovanje in potem sem je. Do takrat nisem mogla nič prodreti, vse je bilo zaprto. Prav leta so bila, ko nisem mogla prodreti finančno, ko je bilo partnerstvo zaprto, ko nisem mogla, gradbenega dovoljenja, stanovanja prodati. In potem se je v roku 14 dni sta se poslovili dve častitljivi, kako bom rekla, častitljivi starosti, dve prednici, očetova, bom malo skrajšala, in so se stvari razplele. In sem jaz svojo linijo popucala in sem spostavila stik in potem bomo videli, kaj se še bo potem dalje dogajalo tam pred 82, 83, to bo naslednja knjiga. Zdaj pa gremo spet Mancino biografijo moje hčere, ko se je bila stara 18 let, sva se midva z partnerjem razšla, ločila, in ko je bila 23 let stara, sem jaz rekla, jaz bom knjigo napisala. In bom vse to predala, zato ker sem pripeljala stvari do konca, zaradi tega, ker sem, da vejo, jaz ima tega, se pravi, nista ona dva vedela o teh mojih bojih, s tem se otrokom ne obremenjuje, zato da jim predajamo ljubezen, da imajo varnost, da imajo ljubezen, da lahko iz tega gradijo. In jaz si tisto celo leto zadnjo, ko sem pisala, veste, kak je to? Vse veš, poznaš, vidiš celo zgodbo, vidiš naprej, kaj se bo zgodilo, pa nič ne moreš narediti, zaradi tega, ker lahko samo za svojo usodo poskrbiš. In otrok tvoj mora svojo usodo samo odigrati. In jaz sem februarja jutranje strani zapisala, da bo 29. maja išla knjiga. Tako sem jaz planirala, tako sem videla, tako je bilo po majih časovno, da bo Manca lahko stopila izza zida, da bo predala da bo prekinila, se pravi, to nedovoljenje za ljubezen in nedovoljenje za življenje, ki se je vleklo iz moje linije in iz seveda partnerjeve linije. In potem je naneslo tako, da je v 5 tednih iz povsem zdrave deklice, ko je dopolnila 23 let, in sem jaz predala njej njeno usodo in sem rekla, glej, draga, odrasla si, od zdaj naprej ti sama skrbiš za svojo usodo. Do takrat sem jaz držala steber, se pravi, sem držala prostor. V 5 tednih zaključila na onkologiji. Se pravi, kar ni se počistilo po očetovi liniji, je ona prevzela in pogumno
obrnila stvari. In pa bom rekla, nič ne rabite biti zdaj preveč napeti, Manca je odlično. Manca je odlično preživela, Manca je zdaj zdrava, danes je na pohodu po Ljubljani, okoli pobirane Ljubljane, tako da zato ni tukaj.